Sloveniji se je tamburaštvo začelo razvijati v 19. stoletju in doživelo razcvet med obema vojnama. Po drugi svetovni vojni pa je zamrlo in se ohranjalo le na nekaterih območjih. Mednje zagotovo sodi tudi Bela krajina, kjer tudi zdaj deluje veliko tamburaških skupin. Odkar pa je tamburica dobila svoje mesto v glasbeni šoli, znova beležimo razcvet, v zadnjih letih pa tudi velik napredek, pravi Anton Grahek, vodja tamburaškega orkestra glasbene šole Črnomelj. Če gledaš 20-25 let nazaj, mislim celotna Slovenija, ne, to ni primerjave. Ne. To je v tehniki, tehnika je šla zelo naprej. Tamburaši lahko igrajo res zdaj, še slovenski skladatelji nekateri klasične glasbe priznavajo, ki pišejo tudi ne, in poznajo tamburice, priznavajo, da to, kar pa zdaj tamburaši nekateri orkestri igrajo, da to pa na visokem nivoju. Ne. Recimo Dobreč in še nekateri se lahko komod primerjajo z večino jugoslovanskih, preko bivših jugoslovanskih orkestrov. Ne. Dobreč med prvih 10 v Jugoslaviji, ne, kar ni malo. Podmladek tamburaškega orkestra Dobreč pa raste v glasbeni šoli Črnomelj v razredu Antona Grahka in se kali v tamburaškem orkestru glasbene šole.